V BTC Cityju Murska Sobota je minuli konec tedna potekal tradicionalni jesenski festival nakupov in zabave. Festival že vrsto let prinaša priložnost za ugodne nakupe, sproščeno druženje in raznolike aktivnosti za vse generacije. Letos so ga prvič razširili z edinstveno vsebino, dnem bučnega olja, kot osrednji poklon prekmurskemu zelenemu zlatu. Drugi dan zapored poteka festival nakupov in zabave. In sicer včeraj prvi dan je bil z namenom otroškega veselja. Obiskalo nas je 140 otrok iz vrtcev v Murski Soboti. Pripravili smo jim otroško predstavo Super čarovnica Mici in ustvarjalne delavnice. Potem popoldan smo pa nadaljevali z otroško predstavo Buča debeluča. Potem danes prvič v sodelovanju z Zeleno točko prirejamo prvi dan bučnega olja. Obiskovalci lahko probajo, poskusijo in kupijo bučno olje ter ostale lokalne izdelke. Poteka pa tudi nagradna igra z vrednostnim skladom 1000 evrov, tako da vabljeni vsi, ki še niste sodelovali. To pomeni, da postajajo trgovska središča, kakršno je BTC City, vse bolj tudi prostor druženja. Res je, to nekako probamo ohranjati. In tudi želimo si, da bi ta dan bučnega olja postal vsakoletni dogodek, mogoče tudi enkrat vseslovenski dogodek. Zelena točka in BTC City Murska Sobota sta skupaj z lokalnimi proizvajalci predstavila izbrane izdelke, kulinarične posebnosti in inovacije na področju uporabe bučnega olja. V Zeleni točki že več kot desetletje povezujejo lokalne pridelovalce. Eden izmed primerov takega povezovanja proizvajalcev v Zeleni točki pa je prav štajersko prekmursko bučno olje z zaščiteno geografsko označbo. To je v resnici naša identiteta Prekmurja oziroma tega dela Slovenije. Mi ga v naši trgovini prodajamo od različnih ponudnikov. Imamo 9 različnih ponudnikov, kateri pač ponujajo pri nas oziroma kateri mi prodajamo pri nas. Tako da v resnici to je ena izmed stvari, katera je pri nas zelo domača in v resnici katero tudi ljudje zelo cenijo. Kaj konkretno si lahko danes obiskovalke in obiskovalci, pa tudi včeraj, ogledajo na vaših stolnicah in kaj lahko vse poskusijo, kajti Zelena točka ima široko paleto izdelkov? Ja, v resnici rdeča nit je bučno olje, se pravi od bučnih olj potem do kislega zelja, ki pač brez bučnega olja težko verjetno, kruh, ki je tudi z bučnim oljem super, se pravi, potem imamo pice, ki so iz testa z bučnega olja, normalno mesnine, ki je tudi pač zraven bučno olje, tudi pač pri nekaterih. Je pa absolutno pomembno, da imamo pač nagradno igro, kjer pač je denarni sklad 1000 evrov, tukaj se potem 20 nagrajencev se potem bo obdarilo z 50 evrov bonov. In kot sami rekli, si želite, da bi to postala tradicionalna prireditev v sodelovanju s BTC Cityjem v Murski Soboti? Ja, absolutno. Ja. To je sedaj šele začetek. Mi smo to sedaj v zadnjem mesecu se dogovorili, kako in kaj. Smo malo potipali naše dobavitelje. V resnici je bil zelo dober odziv. Moram povedati, da je bil super dober odziv, bi bilo še več, tako da bomo razmišljali o drugem letu, da bi to še verjetno morali razširiti. Zeleno zlato je pri potrošnikih zelo priljubljeno, še posebej pri pripravi solat. Bučno olje lahko dodamo na kislo zelje in ga jemo kot solato. Nekateri mislijo, da je kislo zelje samo, da skuhamo segedin, ampak najbolje zdravo je pa v bistvu kislo zelje, dodate malo česna in bučno olje. Zraven še imamo tudi rdečo zelje v solati, se tudi da bučno olje gor in zeljna mešana solata, lahko jo jeste brez bučnega olja, še boljše je pa seveda z bučnim oljem. Prekmurje pozna bučno olje, pri nas recimo rdečo zelje Slovenija ne pozna, ker ne vejo, kako ga naj jedo. Tako da bi fajn bilo, če bi razširili to v Sloveniji. Na prvem dnevu bučnega olja so lahko obiskovalci poskusili tudi posebno pico s testom iz bučne moke.
To je ena posebna zgodbica, ne, glede te pice pa olja. Ne. Mi smo dejansko izumili en produkt, kako se pravi bučna moka, ker ga pač dodajamo v pšenični moki zraven in s tem smo 2018 tudi šli na državno prvenstvo, kjer smo tudi državno prvenstvo zmagali. In pač je to gradila ena poslovna ideja, ker smo pač prenesli tudi, kaj prodavamo dale v gostilni, tudi v trgovinah. In zdaj pač tudi dnes na dnevi bučnega olja se predstavljamo z to bučno pico, ker pač je dodatek mela bučne moke, poleg, ker pač sami pripravimo. Tako je nekaj posebnega. Morate priti probati, što je še najprvo ima zdaj gnes priliku, ko malo zlego tudi gustera. Je pa, kako se pravi, je pa domača, avtohtona stvar, ker tudi vsebuje ogromno nekih beljakovin, proteinov in pa tudi zelo zdravo je. Moram povedati, da zelo dober feedback dobivamo. Začetki je to še bilo tako, narod je ne znal. In da smo to začeli narodi malo davati v probo, pa so narode gusteri pa probo in odličen feedback. In zdaj narod to redno kipuje, redno naročava, imamo fajn, lepo prodajo te mele, pa dejansko toliko končnega izdelka, kot ena domača pica. Stojnice so ponujale tudi pekovske izdelke, obogatene z bučnimi semeni, ki pritegnejo veliko pozornosti. Komaj včeraj je naš pek poskusil speči nekaj z bučnim oljem, en kruh poseben in če sem iskrena, so skupci to sprejeli zelo dobro, ker vemo, bučno olje je pri nas zakon, kamorkoli ga umešaš, povsod paše. Bučno olje je tudi, kot so naslovili, zaklad Pomurja, zato se ga splača tudi promovirati. Seveda, vsekakor. Od teh, ki pridelujejo bučno olje, pa do vseh tistih, ki ga kam mešamo. In bučna semena so prav tako pri peki zelo dobrodošla. Bučna semena pa smo uporabili tokrat kot okras in povem vam, da najprej privabi izgled. Tako da mislim, da nam je uspelo in glede na to, kako so kupci reagirali, ko so vse poskusili in videli, mislim, da bomo s tem kar nadaljevali. Se vam zdi današnji dogodek dobrodošel za promocijo bučnega olja v vseh izdelkih, kar smo jih lahko srečali tukaj? Vsekakor, pa tudi kakšne poslovne vezi se stkejo. Najdemo mogoče nove dobavitelje bučnega olja, potem moke iz bučnih semen, tako da vsaka taka prireditev je vedno dobrodošla. Lokalni ponudniki dogodek pozdravljajo, saj prispeva k promociji, hkrati pa ozavešča kupce o pomenu lokalno pridelane hrane, ki zahteva veliko truda. Vremenski pogoji se spreminjajo, so vedno mogoče, če rečemo, slabši, tako da se soočamo vsako leto z vrsto izzivi, ampak ker imamo to zelo radi, je pač to del tega posla. Pri bučnem olju oziroma pridelavi bučnega olja je pravzaprav tudi tako, da odpadkov pravzaprav ni. V bistvu je odpadek taka, temu se reče bučna pogača, se pravi, to je tisto, kar se, ko se seme stisne, ostane taka bučna pogača. To je nek odpadek, ki pa ga večina oljarn teh večjih potem še na to predela, še enkrat, dvakrat, iz tega nastane mogoče komu poznano solatno olje, ampak mi se s tem ne ukvarjamo, torej pri nas pride v poštev samo prvi stisk bučnih semen in potem je za nas to tisto olje, ki ga naprej prodamo tudi končnemu kupcu. Kakšna pa je prodaja bučnega olja narašča in seveda se trudite promovirati bučno olje tudi drugod, ne samo v pokrajini, kajti v pokrajini ga dobro poznamo. Ja, res je. S tem mislimo, da pač naša prodaja bučnega olja je dobra, stranke nas poznajo, seveda so pa vedno dobrodošle tudi nove stranke. Zdi se nam, da narašča popularnost bučnega olja, da je iz leta v leto boljša, seveda pa je še vedno prostor za izboljšave, tako da vljudno vabljeni vedno vsi, ki si želijo sprobati kakšno drugo, novo bučno olje. Naša kmetija se nahaja v Kopšincih,
Najdete pa naše olje tudi seveda v Zeleni točki, s katero zelo dobro sodelujemo, se jim zahvaljujemo in pa tudi se zahvaljujemo za današnji dogodek. To se pravi, da takšen dogodek, kot je današnji festival nakupov in zabave v BTC City v Murski Soboti, pride zelo prav ne samo pri prodaji, ampak tudi pri promociji in posledični prodaji. Seveda, tak dogodek, kot se danes odvija tukaj, je zelo dober za promocijo. Ljudje pridejo zaradi svojih nakupovalnih navad v soboto v nakupovalni center in imajo danes moč tu najti vse domače izdelke. Se mi zdi, da so domači izdelki v današnjem času tudi vedno bolj cenjeni, da je nekaj naravno, domače, prijazno končnemu kupcu, tako da vsekakor samo pozitivno glede na današnji dogodek. BTC City Murska Sobota tako s festivalom nakupov in zabave ter dnevom bučnega olja nadaljuje svoje poslanstvo ustvarjanja priložnosti za povezovanje lokalne skupnosti, spodbujanje podjetnosti in ohranjanje regionalne identitete.